Lep pozdrav iz krajevne skupnosti reka Pohorje, kjer teče praznik naše krajevne skupnosti in seveda sreda je. Odločili smo se, da bomo imeli tu tudi strelsko tekmovanje za zračno puško, ki že to teče tradicionalno četrto leto, kajte prej smo igrali še neke druge igre, ampak sedaj smo se odločili na streljanje in pač to tudi s pridoma izkoriščamo in tudi krajanke in krajani, ki prihajajo na streljanje, so seveda iz leta v leto število večja. Od začetka nas je bilo nekoliko manj, lani pa nas je bilo že preko 30, letos pa je že udeležba v prvi polovici, mislim, da okrog 20 tekmovalcev, pa bo to trajalo še tam približno do večerne ure, okrog 20 ure zvečer bomo tekmovanje tudi zaključili. Čisto kratko o tekmovanju, vsak tekmovalec dobi 8 metkov, od tega mu odštejemo 3 najslabše, se pravi šteje 5 najboljših strelov in to je potem tudi končni rezultat za uvrstitev, kjer bo posegel po katerem mestu.